Zdravo, moje ime je Jan, a vam gre pisanje funkcij na živce. Bi radi našli hitrejšo rešitev za seštevanje, iskanje povprečja, minimuma, maksimuma in ostalih funkcij? Potem je ta video pravi za vas. Pa kar poglejmo v datoteko samodejni izračuni. Tukaj imamo eno tabelico, eni poslovni rezultati, glede na dan v tednu in pa lokacijo, kje smo prodajali. In pa za začetek nas zanima, koliko smo prodali skupaj v ponedeljek. Zdaj, po klasičnem načinu bi se postavili v eno izmed celic, napisali je enako, SUM, oklepaj, označili in pa vlekli do konca stolpca nedelja. Enako bi potem morali narediti v stolpcu skupaj in pa še za vse ostale funkcije. Zdaj ponavadi, ko seštevamo neke številke, želimo imeti rezultat na dnu, torej zgoraj so celice, ki jih seštevamo, seštevek pa spodaj na dnu. To je pomembno vedeti, saj Excel vse samodejne izračune avtomatsko vrže na eno celico, ki je prazna pod našimi podatki. Pa dajmo označiti vse naše podatke, torej od celice B4 pa do H7. Samodejno vsoto bomo vstavili preko zavihka osnovno, čisto na desni v skupini urejanje. Imamo gumbek samodejna vsota. Tale gumbek je sestavljen iz dveh delov. Kot vidimo, prvi, tam ko je slikica za samodejno vsoto, in pa drugi, kjer imamo takšno puščico, ki nam bo odprla spustni seznam, če kliknemo nanj. Pa dajmo tokrat klikniti na levi del gumba samodejna vsota. In avtomatsko nam Excel v eno vrstico spodaj vrže čisto vse rezultate. Ampak mi pa želimo imeti še tukaj na desni, da vidimo, koliko smo prodali skupaj v parku, na plaži in v trgovini. Tokrat bomo označili vse od B4, vse podatke do H7, vendar bomo tokrat označili še en stolpec zraven in bomo tako Excelu povedali, zračunaj mi tukaj prazno. Pa spet kliknimo na levi del gumba samodejna vsota. In če dvakrat kliknemo na eno izmed celic, vidimo, da je preprosto vstavil sum funkcijo območja na levi. Ampak zagotovo obstaja lažji način, da to naredimo vse v enem koraku, ne pa v dveh. Dajmo zbrisati tele skupne rezultate, pa še v stolpcu I, pa označimo vse naše podatke od B4 pa do H7 in bomo tokrat dodali en prazen stolpec in še eno prazno vrstico. Pa dajmo zdaj klikniti samodejna vsota. In Excel nam bo samodejno izračunal rezultate eno vrstico navzdol in pa en stolpec desno. Pa dajmo izračunati še povprečje, štetje, maksimum in pa minimum. Tokrat ne moremo označiti vseh naših podatkov in ene prazne vrstice, ker skupni seštevek namreč kvari povprečje. Nas zanima povprečje tehle številk. Tale seštevek ne paše v povprečje. Pa označimo tiste originalne podatke, ki niso izračunani, torej od B4 pa do H7, pa bomo tokrat stisnili na desni del gumba, torej tole puščico s spustnim seznamom. In bomo v spustnem seznamu izbrali povprečje. Excel je toliko pameten, da je pogledal, kaj se nahaja pod tem območjem in je videl, da smo tukaj že notri nekaj vpisali. Zato je te naše rezultate premaknil na eno vrstico navzdol. Mogoče ste opazili, da se nam je z prejšnjim izračunom spremenil obseg teh naših celic. In sicer, ker smo izračunali v eno vrstico navzdol, se tudi obseg premakne za eno vrstico navzdol. Pa spet označimo od B4 pa do H7, tako kot je prav, in v spustnem seznamu samodejne vsote izberimo štetje števil. Zdaj, tale vrstica seveda ni pravilno oblikovana, namreč zanima nas, prodali smo 4-krat, ne pa 4 evre. Pa označimo celotno vrstico, pa nastavimo obliko števila splošno. Pa tudi rezultatov v stolpcu I za vrstico 8 ne potrebujemo, tako da zbrišimo I9 in pa I10. Zdaj pa vstavimo še maksimum. Označimo spet podatke od B4 pa do H7 in v spustnem seznamu izberemo maksimum. Rezultate nam vrže v ta prvo prazno vrstico, ki jo najde, območje pa prestavi za eno navzdol. Pa vstavimo še minimum in sicer tako, da vlečemo spet po podatkih in izberemo minimum. Za uporabo samodejne vsote je lahko rezultat tudi nekje izven te tabele. Recimo tukaj v celici B15. Vendar tokrat bomo morali območje sami popraviti.
Če zdaj kliknemo na levi del gumba samodejna vsota, bo Excel poskušal ugotoviti, kaj želimo seštevati in ponavadi seštevamo tiste vrednosti, ki so nad našo celico. Zdaj, to seveda niso naši podatki, zato preprosto s klikom vlečimo s tem belim križcem od B4 pa do H7. Ko je območje izbrano, lahko potrdimo z Enter. Kot vidimo, sta rezultata v celici B15 in pa I8 enaka, kot tudi morata biti. Tako, to je bilo vse za danes. Upam, da vam je bil video všeč. Upam, da vam metoda prihrani zelo veliko časa. Če ste v videu uživali, mu dajte prosim thumbs up. Ne pozabite pa se naročiti na kanal in spremljati moje Facebook strani Office tečaj.